zdaj zazveni. U svit domaće glasbe pojdite s nami vi. Ob sončku s harmoniko pozabiš na skrbi. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, prisrčno dobrodošli v oddaji Ob sončku s harmoniko, kjer se razvežeta jezik in odpre duša. Pred nami je cvetna nedelja, stopamo v veliko nočni čas. In v nedeljo bomo vsi skupaj v slovenske cerkve odnesli butare. Na štajerske bi rekli presmece. Nekako tako se reče. Sej ne vem čisto točno. To je tam pri Ptuju, rečejo presmece. In ko bomo šli v cirkev, se bomo spomnili na en dogodek, ki se je zgodil pred skoraj 2000 leti. Takrat so namreč pozdravljali Jezusa z oljčnimi vejicami in cvetjem, ko je vstopil v Jeruzalem. Tradicija, kultura in spomini. In spomine bo v glasbi sedaj obujal naš velik domoljub, ljudski godec, muzikant. Marjan Skubic. Marjan Skubic, spomini. Ja, ljudski glasbeniki so zelo zaznamovali slovensko krajino in še kako bi morali biti hvaležni. Zato bom sedaj k sebi povabil Marjana, da mi pove nekaj več besed o starih časih, kako je včasih bilo. Marjan, kar pridruži se mi, izvoli. Dobar večer in dobrodošel v oddaji Ob sončku s harmoniko. Dobar večer, lepo pozdravljam se skupaj, pa posebno pa mas, jer naj, ki smo je povabili na tako ali prireditvu, pa da bi se tukaj še kterkrat zgodilo. Marjan, danes bo beseda tekla o ljudskih godcih. Mi dva sva imela to srečo, da smo se pred mnogi leti že srečala in tebe lahko vrščamo med ljudske godce. Kako pomembna je ta glasba ljudskih godcev v tvojih očeh za slovensko kulturo, za slovensko diatonično harmoniko? Diatonična harmonika je meni pomembna največ to, ker tistih časih smo mi go rasli, tudi ni bil take možnosti, da se učimo na tak inštrument. Po se pa nekaj kar odprlo, je prišel slak ven, pa se nek pa Mihelič, pa smo pa kar začeli malo sami ustvarjati, malo pa s pomočjo nekaterih. Tako da se mi kar fajn zdi, da tole napreduje in da mislim, da ne bo nikoli izumrl ta inštrument. Daj povema za gledalce, da prihajaš iz Grosupljega, ne? Prihajam pa z Grosupeljskega konca. To je ena malo večja vas, pa malo manjša, ki Ljubljana, ne? Tako da... Predmestje je Ljubljane, predmestje. Ja, tako. Zelo blizu, ne? Pa ni nikoli predaleč pravi, ne? Marjan, ti si že pred mnogo leti imel svoj ansambel. Koliko let je že tega nazaj? Jaz zdaj ne pa kar nekaj časa, sicer ustvarjal sem tudi veliko, sem tudi nekaj učencev, sem tudi učil veliko. Med prvim učencem je bil tudi moj prvi
virtuos, Miha Debevec, pa je veliki še tak, ki je bilo pa tismo. In tu pa malo me je polstavljal, malo tujina, pa pa spet se je znova začel, ko sem se vrnil. Ja, zato smo ti zelo hvaležni. Zakaj? Zato, ker si predajal to ljudsko glasbo, to glasbo diatonične harmonike na mlade rodove. Ja. Pa bom te zdaj tule imamo eno kaseto, mogoče za kamero. Naj povem za vse mlade, to je kaseta, ker je danes redko kdo, da je še pozna. In ta kaseta je stara skoraj 30 let. In veste, kaj je zanimivost te kasete? Na tej kaseti sva pred 30 leti nastopala tako Marjan kot jaz in še eden gost, ki prije malo kasneje, pa bom potem povedal, kdo to je. Slučajno smo vsi trije na tej kaseti, ampak šele danes smo ugotovili, da je Franci Ocvirk tudi tu gor. Ali zanimivo? Ja, zanimivo, ne? To je pa nekaj lepega. Ne? Nekaj lepega, kar je ostalo. Ne? Veš, kaj bi še povej, zelo spremljaš naše oddaje, gledaš, kaj delamo, gledaš tudi, kaj počnejo drugi. Kako pa ti kot star ljudski godec vidiš danes te mlade muzikante? Imajo kaj tiste pristne ljudskosti v sebi? Imajo še kaj tistega, kot more muzikant, smo včasih rekli, imeti? To je, da je zna kak vic povedati, da ima njegov nastop nek smisel. Glede, kar se danes teh velik novih ansamblu se ustvarjajo, so dobri in kvalitetni, pa ne bo na področju vokala ali instrumentalnega. Mi se zdi, da ne sme tu nikoli izumrti. Tu mora jeti naprej. Tudi poleke nas ne bo, ne. Mi tudi ne vemo, koliko sad bomo še zajmali. Smo še stari ratali. No ja, veš kaj, kak je po duši, še vedno mladi. No, po duši pa smo tu pa. Ker je pa nekaj, ker pa ta inštrument pa mislim, da nas gor pa konc drži, ne. Marjan, prosim, povej mi eno vprašanje še imam. Kako ti kot star muzikant, star ljudski godec gledaš na te mlade rodove, te mlade muzikante, še imajo v sebi kaj tiste pristne ljudskosti, znajo povedati, kakšen vic ima njihov nastop še kakšno dodano vrednost kot nekoč, nekdaj? Kako bi jaz tem se izrazil, da bi bil točno pravim, da se tem sami, ki so danes na novo začeli ustvarjati, ne, bil ljudski, so bili tisti starejši ansambli, ki so bili, kar je teh novih danes, ne, vse so kvalitetni, tu nimamo kaj, na vseh področjih, ne bo to instrumentalno ali pevsko. Super, super. Ja. Ampak tisto, kar praviš, pa ostaja od teh ljudskih muzikantov, kot so Slak, Avsenik, ne nazadnje, so bili ljudski muzikanti, se niso bili šolani glasbeniki, to ne? To ostaja, to še danes igramo. Še ostaja, ja, tako. Ne? In danes, ker je tega dobrih kvalitetnih prejšnjih ansambli, ki so naprimer Lojza Slak ali Slavko Avsenik, tu so ansambli pa Franc Mihelič, ki ga vsi rad poslušamo, sploh jaz, in tudi velik njegovih komadov sem tudi igral svoje cajte, ne pa se leta prinesel svoja. Jo, ampak, recimo, ne? Pomembno je še, da vedno raztegneš harmoniko. To bi še povej, naslednjo, ki bomo slišali, ima naslov Zvezdne noči, ne? Ja. Kje je nastala ta? A si gledal Zvezdne? Ja, to je bilo pa enkrat slušanje zvečer, ko smo še doma, pred hišo, harmonika, ki je bila res zvezdna ta noč in se je najlepše slišal, ki ni bilo še tako razsvetljave, ki so danes, naprimer po vseh, ki je na vsak mogali žarnica. Marjan, jaz ti želim in naši gledalci, predvsem zdravja, ostani tako, kot si, obišči nas še daj, pa mogoče še kakšno pesem skomponiraj, zdaj te bom pa povabil, če mi daš mikrofon, pa greš kar na svoje mesto. Ja, Zvezdne noči, kot je rekel Marjan, dejmo se zazret v nebo, pa poglejmo, kako svetijo Zvezdne noči Marjana Skubica. Thank you.
Slovenske ljudske pesmi so nastajale spontano, glede na letni čas, lepe in slabe plati življenja, pa tudi ob kozarčku rujnega. Morda je nastala tudi naslednja, kdo bi vedel? Veste kdo? Ansambel Francija Ocvirka. Ko zjutraj vstanem in si oči pomamem in si nataknem hlače, želim si pijače. Je zakon, je cviček, zato natoč poliček, povabi družbo staro, da nas zdravimo. La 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 la. To je pijača za me. Jančev cviček, to je pijača za me. Jančev cviček, to je pijača za me. Kdo ne pije jančev cviček, da ne ve, kaj dobro je. Zjutraj vstanem in si oči pomamem in si nataknem hlače, želim si pijače. Je zakon, je cviček, zato natoč poliček, povabi družbo staro, da nas zdravimo. La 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 la. Jančev cviček, to je pijača za me. Jančev cviček, to je pijača za me. Kdo ne pije jančev cviček, da ne ve, kaj dobro je. Dobrodošli nazaj po reklamah. Nekoga poznam oziroma tudi vi ga poznate, ki ga butare sploh ne zanimajo. Rad bi namreč postal ljudski godec. Kaj je spet ušpičil vaš in naš Franc Štrumpantl, si poglejmo v naslednjem prispevku. Mislim, tole, to je pa višek nesramnosti, no. Mislim, to, tule sem, jaz ne grem nič več kupiti. Srboš, moji ljubi, dragi Slovenci,
Zdaj vam moram neki povedati, kaj mi na srcu leži. Jaz hočem postati tudi ljudski godec. In grem v trgovino, imam zram gotovino, bom si kupil inštrumente, ker bom jaz špilo. Tak je bilo moj namen. Ampak tole zdaj, višek nesramnosti vam povem. Pridem noter, rečem prodajalcu, hočem tole trobento, rdeče bave, tamle naravno sem mu pokazal, pa hočem tole belo harmoniko, točno to harmoniko hočem imeti. In vete, kaj mi je rekel? Je rekel, gospod je rekel, gasilni aparat vam lahko prodam radiatorja, pa ne bom dol šraufil. Srebrnino zlil je mesec na gladino. Ribnik bil je ogledalo zvezdnato. Si začutil mojo srčno bolečino in mi rekel, saj bo mimo, da pozabiš, naj gre z njo. Šel si s prsti mi čez solzne kodre zlate. K vodi stopi beli cvet iz nje vzel. Reka ljuba si mi roža naj bo zate, saj se vas zagledam vate, bi ljubiti tebe smil. Je lok vam bil ta zame, ker me slubiš. Je lok vam bil ta zame, ker me ljubiš. Je lok vam bil pozabljeno zdravi. V julijskih noči gorijo, na gladino mesečine liže sol. Bile rože spet ve srebniko krasijo, zdi se nama govorijo, si njegova, tvoj. Je lok vam bil ta zame, ker me slubiš. Je lok vam bil ta zame, ker me ljubiš. Je lok vam bil pozabljeno zdravi. Lok van bel, ansambel Francija od Svirka. Ja, še en čudovit ljudski godec. Dobrodošel v naši družbi, Franci. Hvala, da ste prišli v Soček s harmoniko. Ja, hvala vam za povabilo. Zelo sem ponosim, da sem lahko v vaši družbi. Smo prvič in zelo se nam dopade po domače povedano.
je seveda vse čisto domače, to vse vidiš. Ja, ja. Mislim, tudi tako, če gledaš prijazni ljudje, to skupaj pašemo. Pravi, muzikanti niso nikoli slabe volje, je tako? Je tako. To, kar zdaj že pri tebi čutim, je tista energija pravega ljudskega godca. Letos je ena posebna obletnica. Koliko let že stojiš na odru? Z ansamblom 40 let. 40 let. Čestitke, iskrene čestitke. Hvala. Drugač pa sam, jaz sem začel igrati pri 13 letih, samo uk. Na mom nekoli pozabil, je bil enkrat v Ljubljani seminar, imel Lojze Slake. Aha. Na, in smo šli trije sevnce gor, vsak sramonko. In potem je mogel pri Slaku vsak nekaj zaigrati. Jaz sem bil bolj tam, sem rekel, bom ješ raj ta zadnji, bo najbolj pametno. Ja. No in ko sem prišel na vrsto, sem odigral na njegov komad, je rekel, posluši, kje se pa ti igrati učil? Sem rekel, na paši. No. Na, je rekel, smo že dva taka. Ja, je rekel, pa se je začutila, ne? Jaz, ja. Je rekel, veš, kaj ti povem, tale sistem igranja, pašni sistem, obdrž, je rekel, ker čez par let tega prijema, ne bo nobeden med znal. In to zelo cenim. Ja, res je, res je. Res je tako. Cimo te mladi ansamble, zdaj jaz jih obožujem, so vrhunski muzikanteri, ampak tako so recimo naučeni. Ne? On ne bo nekaj sam poštudiral. Jaz dam na vse tiste muzikante, ko nekaj se sam nauči, pa sam potem nadgrajuje. To je potem to. Ne? Je pa fajn, da so zdaj recimo ljudje, ko to poučujejo. V mojih letih tega ni bilo. Ne? Ni bilo, ja. Se pa znašel, kot se pa znašel. Ne? Ja, seveda, ampak nekaj je bilo. Ne? Ne samo, da je bila paša, prihajali iz srca. To pa sigurno. To pa sigurno. Jaz sem s harmonko gor zrasel. Pri nas so igrali oče, staro oče, no pa sem jaz na vrste pobrati, tako da ni bilo nikoli dolg čas. Tako. Povej mi, Franci, 40 let ansambla, pa kljub se mu vedno res rečem, da brez vseh članov, ki so ob tebi, ne bi tvoja glasba tako zvenela, kot zveni. Zato bi te povabil, da predstavimo vse člane. Pa gremo najprej pri nežnejšem spolu. Ja, seveda, jaz pri ženska sem se zmer topil. In tudi zdaj vidiš, da sem svirki topil. V svirki se topil, to ja. Si dobro povedal. Na, evo, naša pevka je Lidija Možarlin, Sveti Štefan. Potem je Jože Imprl iz Sevnice, oziroma Ledina, in pa Matjaž Koželj. On je pa na dveh koncih doma, se ne veš, ali je v Šentjurju ali na planini, ampak nekje to vmes je. Nekje vmes, v bistvu ste mal Posavja pa Kozjanskega, tako iz teh koncev. Ja, čeprav mi smo vsi Kozjanci. Smo vsi Kozjanci. Vsi Kozjanci. Ne? Jaz tudi rečem, veš, kako jaz rečem? Jaz rečem od Šentjurja, se pravi od Pešnice do Save, pa od Sotle do Savinje. To je vse Kozjansko. To je vse Kozjansko, točno tako, točno tako. Ampak imamo pa nekaj skupnega. Ja. Nismo pa vegetarijanci. Jaz se pri tvojem ansamblu ne morate biti. Ne, ker, a veš, kaj je od svirke? Ne, povej ti. Ne veš, ne. To je rezervni del prašiča, ki se nam tudi pozna. Ne? Ste slišali to? Tako da. Od svirki je rezervni del, moram lepo počasno, od prašiča. Ja, vse res. Ja, se. In zdaj lepo zim je bilo pač ogromno od svirko. Ja, ja, pa kolin. No, pa šala mora biti pri muzikantih. Ne, to. To hočemo danes pokazati vesolji Slovenije, jaz vedno rečem, tiste ljudski godec. Ne? In to je to. To je to. Kakvic mora znati povedati, mora se znati pohecati. Jaz vem, jaz sem odšpilil, ne da bi zahvalil. Ja. Tega. Jaz sem še na prvo svatbe, sem star 15 let. Od takrat ni bilo nobenega zvočenja, pa nič. To smo igrali od sobote pa do ponedeljka. Ja. In ko si prišel ponedeljk domov, naglikaš je bil živ, ampak bilo je pa fajn. Ja. In od takrat pa do danes smo odšpili približno 700 svatb. Imam doma vse, je svoje ne štejem. Tisto soboto sem bil fraj, sem rekel, danes sem poženil. Pardon, nisi se na 1. novembra tako košir, ker to je bilo edino, da ne, je fraj. Žal mi je bilo, da se nisem 1. aprila. Potem me ne vril, da bo to res. Tako da, vztrajamo. No. Se pravim, do glasbe moraš imeti, če nimaš za to veselja, pa da niso ljudje za to, potem bolj že končaš. Ne? Tako, tako. Bomo še nekaj o tem danes rekel, ampak zdaj le bote predstavili še eno čudovit valček, Bele ladje. Ja. Kje si dobil inspiracijo za to skladbo? Na morju? Vsi jih gledal? Na morju, ja, jaz na morju mi najbolj ne diši, ampak dobro je na morju. To je
ta melodija je bila, jaz nikoči jo slišal od enega starega muzikanta, ko to je igral. Uh-huh. Meni se to zelo, zelo dopadilo. Uh-huh. In potem sem jaz s pomočjo drugih napisal, što sem besedilo. Sem poklical na Saza, če to možno, da žin do kedukta špila, ne? So rekli ne, evo ga. In smo jo spravili skupaj. Janič, gremo k glasbi. Mi daš mikrofon, te to vabim k tvojim članom. Bele ladje, gremo malo na morje. Slovenije sicer ga nima preveč, ampak ima ga. Franci Ocvirk, Lidija in ostali fantje. Kak je že rekel? Rezervni deli od... Sami si naprej povejte. Ansambl Francija Ocvirka. Stala je dekle na obali, gledala ladjo v daljavi. Ti povej, lastovka v višavi, al moj fant misli kaj na mi. Nadmornar stal je na palubi, gledal je mesto v daljavi. Ti povej, lastovka višavi, ali dekle čaka še na mi. Pa smo se vrnili nazaj po oglasih in miru mi ne da tale kaseta, ker če se jaz ozrem nazaj, potem pridem tukaj tudi do Francije od Cvirka. Zato prihaja sedaj k meni Franci. A se ti spomniš tele kasete? 30 let bo že tega. Jaz se spomnim, to je bilo na nacionalki, če bo tako, ja, je bilo tekmovanje za nagrado harmonika. Tako. Da, ja. Na, in... Koliko je nas do finalov? 5-6. Nekaj takega. Ja. Zdaj, če preštejem, 6 nas je tule, tako. Ja, ampak jaz na finale nisem prišel, ker sem služil nadsoten, ampak ko sem potem, jaz to kaseto imam doma, ampak nisem nikoli gledal gor, do jaz vremena stav, ko smo špila, ne? Ampak danes, ko sem prišel v studio, prvo mi je ne pokaže kaseto, sem rekel, ne, to nisem bil jaz. Tak je bilo. Ja, tak je bilo. No, potem je še Marjan. Tako, Skubic, ja. Pol je pa rekel, a se ne spomniš, rekel, da smo skupaj stala. Pa sem pa rekel, si je to pogledal, jaz rekel, jaz sem jaz tukaj tudi. Ne? Ja. In to je res 30 let, po 30 let smo se dobili spet tukaj v studiju. Tako, tukaj v studiju. Ja, zanimiva zadeva. A je to na ključ je, ne vemo, mogli tako biti. Možno tudi, verjetno ja, mogli tako ja. Biti, ja. Ja, ja. No in če tule pogledam to kaseto, bom rekel, kar ljudski godci, vsi po vrsti. Ne? In prej sem Marjena vprašal, kaj mora imeti ljudski godec? Kaj nosi v sebi, da je še lahko danes rečemo, da je ljudski godec? Ti nam to povej, kaj si? Ljudski godec mora v sebi predvsem voljo do igranja.
če nimaš tega, potem nisi, lahko se samo ljudski ne pogodeč. Ne? Na, in je pa razlika med ljudskimi godci, kot sem že prej povedal, in pa med zdaj temi učenci. Ne? Ljudski godci so tako, oni so se večinoma vse učili sami. In tudi potem tisto njihovo tehniko, oni so špili na dva prsta, ne? Pa na dva basa, na pa dva to, basa. Ne? Ja. To zdaj ni več, ne? To je pet pa tri, ne? Ja. Prstno. No, ampak, takole, ko gledam tole mladino, enim zelo uspeva, enim pa ne najbolj, ne? Ampak jaz upam, da tudi tisti bo prišel malo gor s temi. Ne? Je pa fajn, ko gledam, da so zabavnjaki prišli narodnjake. Uh-huh. In zdaj so oni iz zabavne in narodne neki vmes so li posklamfali in to gre ljudem zelo v ušesa. Sicer, če gledamo Trijane, če gledamo, ne vem... Pa so fehtari zdaj, recimo. Pa fehtari. Tako, to so prišli... Tudi Sašo je dal nekaj modernega zraven svoje tako, glasbo. Točno tako, ker ja. Zdaj je pa tako, zdaj ta zvrst poslušalcev, ko je mlajših, ne, oni recimo obožujejo zdaj to novo, recimo moderno muziko. Ne? Uh-huh. In to jim paše. Zato me tukaj veliko samo zdi novih, pa še nekaj me veseli, da punce igrajo harmonko. To je to... pa nekaj najlepšega. Ko vidiš Minike po harmonku gor, pa tudi mislim, zmrto prebudo pa šel gledati. A ni res tako? Ja, če vidiš štir punce lepo gor na odru, v narodnih nošah, ali pa tudi ne, ja. Pa da zaigrajo, pa še zapojejo zraven, to je za mene nek milina. Res. Zdaj si tako ti ja pogledal, a to povedal škitarista pa basista zamejil, da špel same punce. Ne, ne bom zamejil, ampak jih bom v kikle oblekel. To je pa tudi zdaj modern, ve? Viš, to je ta ljudskost, o kateri danes govorimo. Ne? Pa čisto kratko še, tvoj ansambl Francija od Cvirka, 40 let, a lahko letos pričakujemo kakšen koncert ob tej obletnici? Ja, se dogovarjamo, da bi naredili koncert. Jaz upam, da bomo se tudi midvake povezala. No, ja, pa prva TV ti bo pomagala narediti reklamo. Pa to seveda, bomo skuz, našim gledalcem vse predstavljali. Skuz študiral. Je pa res, da prej, ko si hodil na svatbe, to je trajalo cimo, tudi od petka do ponedeljka, dolni se od 8 večer do 3 zjutraj, uh-huh. Pa so vsi na hrbtu. Prej pa si mogel biti muzikant, humorist, pa še kaj druga zdravje, ne? Da si družbo držal gor. Ja. Ker je bilo tako, en dan pa je noč do pri nevesti, pa en dan pa je noč pri ženo. Ti se dobro spomniš. Ja, najprej pri nej doma, tako, potem pri tako, ženino. In to si prišel res domov tako, kot te z vode potegljeni. Uh-huh. Ampak bilo je pa fino, zanimivo, tisti čas, ki smo res lepi, nobeni se nikamor modil. Franci, hočeš zdaj povedati, ko bo te imeli 40 obletnico, da bo fešta 40 dni skupaj. Jo, lahko. Jaz že tako napol v penziji, tako da slo ni problem. Lej, smo pa kljub vsemu Slovenci, imamo to kulturo, smo ponosni na njo. Zato bi te povabil tebe in tvoj ansambl, da zapojite to Slovenijo, odkot lepote tvoje. A bo šlo? Rade volje. Rade volje. Bomo probaj, seli, probat ni greh. Ja, daj mi mikrofon, pa se lahko pridružiš tvojemu ansamblu. Ja, takšen mora biti ljudski godec. In ljudski godec iz Slovenije ima v sebi tudi Slovenijo, odkot lepote tvoje, v izvedbi ansambla Francija od Cvirka. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo te srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod, kot je doma. Ansambel Francija od Cvirka, Slovenija odkot lepote tvoje. Ja, res je, da imamo vse. Imamo tudi morje. Čeprav je majhno in kratko, ampak je naše. In lepo je. In noč na morju je še lepša, če vam igra ansambel Francija od Cvirka. Ljubca moja
jeden je. Še to noč, poljuček vroč, potem očel bom daljni tuji svit. Še to noč, poljuček vroč, potem očel bom daljni tuji svit. Čudovita melodija ljudskega godca Francija Ocvirka in njegovega ansambla. Gledam nazaj, obujam spomine in o ljudskem godcu lahko povem sledeče. Godec nam ljudski vižo zapoj, slovensko, domačo, poskočno nocoj. Ker to je iskreno, kar daješ nam ti, za obstoj rodu slovenskega, bati se ni. Če čevlje sodil kopitar nam je, pred ogledalo postavil Cankar nas je. Zapomni si, dragi Slovenec, zdaj ti, tu pesem slovenska od nekdaj živi. In pesem ljudska, ki vam naj seže do srca. Želimo vam lepo cvetno nedeljo, se vidimo prihodnji teden, ko je velika noč. Bodite zdravi, srečno, z Bogom in lahko noč. Thank you.
Srečku s harmoniko pozabiš na skrbi.